Desetnica. Živela sta gospod in gospa, oba mlada, lepa in bogata. Imela sta devet otrok, same deklice in sta jih bila od srca vesela. Nekega dne sta se po svoji ljubi navadi sprehajala po visokem gradu, in gospod je pogledal gospe v črne oči in je rekel, o, da bi. Nama ne bo dalo še desetega otroka. In gospa je odgovorila: Daj ga ne bo, tudi sinka, nečere, kajti, če dobiva deseto hčer, ki bo po starih pismih, sojeno, da mora zdoma in brez miru in sreče po svetu. In res, zgodi se, da se ima rodi dete, deseto dete, tudi ne sinek. Ki sta si ga želela, ampak ščirka, deseta ščirka, je imela imen alienčica. Alenčica je rasla, bila je šipkega telesa in tihe, svoje pameti, ni govorila mnogo in rada je bila zamišljena. Gospodu in gospi se je smilila zaradi sojene in nesreče. In še nekaj raje sta jo imela, kakor druge. Kadar ji je mati dala kruha, je vselej spet milo jokala. Alenčica je to videla in začudeno vprašala, mamica moja, kaj je to, ko drugim rižete kruh, se jim veselo nasmihate, kadar ga dajete meni, vselej milo jo učete. Mati je dolgo prikrivala vzrok svoje žalosti, ko je Alinčica dosegla 14 pomlad, ji ni dalo več molčati. Glasno se je razjokala in jih čirki povedala: Je rekla, kako ne bi jokala, ko si deseta hči desetnica in ti je namenjeno, da moraš z doma in brez miru in sreče po svetu. Pa saj te ne pustim po svetu, moja. Šipka hčirka in, če boži morala kajrati zdoma, naj gre na mesto tebe, starejša hči Maritica, močnejša je, lažje bo hodila. Alinčica pa je ostala mirna, ni se zbala materinih besed, kakor mi je sojeno, tako bodi, je rekla. Šla je tiho na ograjeni vrtec. Rožice so se preigibale za njo, in ko se je z njimi prijazno pomenkovala, prileti drobna ptičica, v ključku je držala prsten zlata, izpustila ga je alenčici v belo dlan in je prelepo zapela. Alenčica desetnica, mati naj speče po potnico. Vanjo naj zamisli ta zlati prstan in, ko bo popotnica rumena in spečena, naj jo razrežena na deset kosov, za vsakohčer en kos, tista, ki dobi prstan, tista, mora v tujeno. Alenčica je pomirila prstan, bil ji je prav in ušič, nesla ga je materi in izporočila, kakor ji je naročila drobna ptičica. Ne žalujte mati. Je rekla, če mi je, no, če mi je namenjeno, da moram po svetu doma, že ne bi našla sreče. Mati je ubogala, zbekla je popotnico, zaznamovala si je konec, kamor je zamislila zlati prstan. V svojem srcu je sklenila, da ga da starejši hčeri Marjetici: Češ, starejša je, močnejša je, laže bo hodila. In ko je bila popotnica rumena in pečena, jo je razrezala na deset kosov in dala vsakih čirjenega. Alenčica je komaj ugriznila v svoj kos, ko je začutila zlati prstan. Katera je dobila prstan, je sprašvala mama. In pogledala je marjetico, mislila je, ta, ta ga ima. Ampak vse so dejale, jasne, jasne. Alenčica je molčala in zlati prsta na urokah držala. Nataknila si ga je na prst, milo se je nasmehnila in rekla: Mati moja, oče moj, devet sestric, naj vas pazi ne bo, jaz moram v tujino. Vzela je culico in se pripravila na pot. Mati je zavikala. O, britkosti, mojih je dosti, ko odhajuješ, vsaj to povej, ali se kdaj povrneš? In desetnica je odgovorila: O, tudi mojih britkosti je dosti, dolga bo pot, neznana. Ne maram takrat, še le pridem k vam, ko trikrat svet obšla bom, ko se sedem. Zaporednih praznikov bo posvečevalo, dve nedelje vkup praznovalo. Matr so odušile solze in jih teč je govorila: Preveč mojih je britkosti, zdaj vem, nikdar se nam ne vrneš več. Desetnica jo je žalostno poljubila: Je rekla: Če me mimo put pripelje, kdo ve, če me še spozna. Slikla je slikano obliko, oblikla si je raztrgano in začela svojo pot. Klicale so jo sestre nazaj, Alenčica pomudi se, glej, starši omedlevajo. Prosili so jo, Alenčica vsaj enkrat se še obrni nazaj, da te zadnji krat vidimo v obraz. Tudi ona je rekla, kaj se bomo vračali, vam srce trgala. V zgodbi se, kar mi je usvojeno, in je šla naprej. Šla je in ni vedela, ki bo gosila, ni vedela, ki bo večerjala, ki bo nočila, tudi da ni imela skrbi za to. Vses svet je bil pogrnjena miza, vse svet je bil dom, ptiče in riba, psiček in srna, studenec in skala, drevo in svetlika. So bili bratje in sestre. Spremljali so jo, jo kratko časili in varovali, in jo redili, pa jo je privedla pot, z gostomen gost. V gostu jo je zalotila noč, Alinčica je trudna sedla pod košati hrast in rekla: Ljubi hrast, nocoj bom pri tebi prenočevala. Tudi hrast je zamajal svoje veje in jo posvaril. Beži spod mene desetnica, nocoj bo strašno treskalo in ko bo prvič triščilo, bo naj prvo v mene triščilo. In desetnica se je lepo zahvalila hrastu, stopila je naprej in ko pride pod visoko smreko, se trudno uleže pod njo. Toda visoka smreka je zašumila z vrhom in rekla. Beži spod mene, desetnica, nocoj bo strašno treskalo, kadar bo drugič treščilo, bo najprvo vame treščilo. Tesetnica se je unovič lepo zahvalila in šla naprej, da je prišla pod zeleni gabar. Zeleni gabar pa jo je prijazno sprejel in pozdravil. Le mirno zaspi, desetnica, ne boj se nevihte, vame nikdar ne trešči. Po noči je triščila v hrast in v smreko, desetnica pa je zjutraj zdrava zapustila svojo zeleno pustevico pod prijaznim gabrom in krenila naprej. Hodila je po neznani poti, iz dežele v deželo, brez kraja in miru. Po besedi in vedenju so jo ljudje spoznali, da je deseta sestra in nobena hiša je ni pustila mimo brez daru. Toda nikjer ni obstala in naj so ji še tako dobro ustregli, gnalo jo je dalje. Tako je hodila sedem let, prehodila je dežele od jutra do zahoda, pa pride neki večer pred graščino. V notri so hrupno gudri godci, na pragu je stal gospod in sprejimal svate. Spoznala je svojega očeta. Globoko se mu je priklonila, lepo ga je poprosila, da bi jo imeli čez noč v graščini. Gospod ji ni spoznal, si rota, strga na pojdi, lepo jdi noter v kuhinjo obokano in prosi gospod, da te obdrži čez noč. Noter v kuhinji obokani, ob ognišču je sedela gospa, njena mati, in je vzdihovala. Danes praznujemo vesel dan, bil bi pa še. Veselejši, če bi bila doma tudi najmlajša hči Alenčica, kdo vi ali še živi in ko du se jo nosijo tla. Desetnica se ji je globoko priklonila, lepo jo je poprosila, ali smeti v noč vendar ostati v gradu. Gospa pa je ni spoznala in jo je zavrnila. Umazana si. Nikjer te nimamo imeti, danes možimo, starejšo hčer Marjetico. Pernotuj si ruta, kot veš in znaš, sej tudi moja najmlajša hči, preljuba moja Alenčica. Kdo ve, ki je pod milim nebom noči? Kdo ve, ki je pod milim nebom noči? Lepo ej ti, pri nas ne moreš prenočiti. Tesnica se je obrnila, krvavo sozo je potočila, in ko si jo je brisala z drobno ročico, se ji je na prstu zalesketal zlati prstan. Matiga je s čudo mu zarla, uprla je oči v deklico, jo spoznala, zakričala, širila je roke, se hotela pridvigniti, pa jo umedlela. Tesnica se je žalostno ozrla k njej. Potem pa je odšla iz graščine. Zagrnila jo je temna noč, iz graščine so klicali za njo, tudi priklicali je niso. Zelena ledinica ji je bila blazinica, zelena vejca ni odejica. In pot jo je vodila spet naprej, iz dežele v deželo, kakor ji je bilo usujeno, pisani gai in. Tiho ilogi so ji razodeli marsikatero skrivno moč. Več je videla, kako vladni ljudje, mnogim je pomagala. Obstanka pa ni imela nikuder in usoda jo je gnala po širnem svetu, od zahoda do jutra in nazaj. Preteklo je zopet sedem let. Čez zeleni brek je prihajala desetnica, pa je zaslišala milo zvonjenje. Ustavila se je pri prvi hiši in vprašala, kaj zvoni tako milo. In povedali so ji, grajska gospa, že mesec dni umira, pa kar ne more umreti, devet če raj kleči ob posteli, a gospa milo vzdihuje, so vse toči. Desetnica je stekla v grad. V beli kamrici na beli posteljici je ležala grajska gospa, njena rodna mati. Milo je ječala, mokre so bile njene oči. Vesitnica je tiho stopila ku zglavju in zdrobno ročico pogledila materi mrzlo čelo in uroče oči. In mati je začutila in videla zlati prstan na zdrobni ročici, pomirila se je in v srečnem smehljaju izdihnila. Desetnica pa je tiho, kako je prišla, zapustila belo kamrico in visoki grad, nihče je ni spoznal. Naprej je šla svojo pot, zemlja je bila njene grenke solzice, vetrič ji je hladil ruča lica, tičica drobna ji je tolažila srci. Naprej je šla, naprej je šla. Nikoli več je ni bilo v domači kraj.